Ah, ja. Ful, hvala za obisk in to, da si se odzval mojemu vabilu. Hvala tebi za povabilo, rad sodelujem. Ja, zakaj si se odzval vabilu? Vedno to dobro vprašanje. Pravzaprav, jaz si vedno bolj razlagam ali pa poskušam razumeti, da sem osnova jaz sam, tako kot je vsak izmed nas osnova, je najprej posameznik. In ko se tega dovolj solidno ali pa dobro zavemo, je dobro stopiti v sodelovanje, ker sodelovanje seveda pol multipliciramo to energijo, lahko pošljemo tudi še na kakšen boljši način informacije v svet, tako da oboje, individualno delovanje in tako je zatem sodelovanje. Bom jaz takole v bistvu povedal, kako sem jaz prišel na idejo, da te povabim, a ne? Tako, kot ponovat jaz brskam po internetu, surfam po internetu in nijam glih neke kontrole, kam me zapelje, ne? In to verjamem, da tudi v življenju nimam. Stvari se sam dogajajo, mi pridejo nasproti, ne? In nasproti mi je prišel ta naslov, ne? Vseeno, vse je eno. In vedno, kad to slišim, vse je eno, me zanima, kaj ta človek, ki je to napisal, misli, kaj ve, kako je prišel do tega zapisa, a ne, kaj se mu je zgodil in v bistvu vse to je nekako padlo na plodna tla pri men iz vidika zanimanja, to da me res zanima, kako si živel, kako si prišel do tega, kaj sploh misliš s tem, zakaj si napisal knjigo, kdo si, pa videla, kam naj odpelje, ne, jaz, tako kot sva se po telefonu pogovarjala, ne, bolj se, raje se prepustim pogovorom, ne, ker skupaj v bistvu jih vodva, ne, vodva ta pogovor skupaj, ker ne veva, kaj bo kdo drug naslednji trenutek rekel. Jaz pa niti ne vem, kaj bom jaz naslednji trenutek rekel, no, tako da. Greva lahko malo čez tvojo zgodovino, kako si prišel do te točke, da si to knjigo začel pisati? Super vprašanje. Jaz bolj rad odgovorim, ampak vedno presodim, je to smiselno ali ne. In tudi v knjigi sem meni dvakrat napisal, nimam pojma. In se mi zdi, da ko to lahko na en prijeten, iskren način poveš in seveda potem tudi malo razložiš, kaj pomeni ta nimam pojma, ker namreč prej si omenil, da si nekako prišel do teh zadev. Ne? Si ponavadi malo težko razložimo, kako smo skreirali slučaje. Ne? Namirno sem rekel, skreirali slučaje, ne? Ker slučaji se ne zgodijo samo sami od sebe, ampak jih mi so ustvarimo, ne? S tem, ko smo nekaj počeli. Ne? Tako da, moja zgodovina. Lahko rečem, da imam to srečo v navednicah, da se mi pravzaprav nič kaj takega silnega ni zgodilo v mojem življenju. Ne? Ker ljudje, ko začnemo malo, dajmo reči, globlje razmišljati, se nam dosti krat mora najprej nekaj zgoditi, ali nek hud osebni zaplet, ali zdravstveni, ali karkoli takega. Jaz lahko rečem, da vsaj zaenkrat mi bilo s tem prizanešeno, ne, vse, da jih bom imel, turbulence, celo življenje, tudi spisane knjige so bili veliko veselje in hkrati ultra turbulence, še posebej na koncu. Ne. Pak, če si vprašal o moji zgodovini za nazaj, ne, ja, vem, kot mulc sem bil potepin, ne, barabinček z marsičem takim, preživljal mojo mladost v Novi Gorici, potem nekako sem se odločil, da grem študirati ekonomijo, pustimo vse razloge, ki jih niti še danes ne vem, ne, nekaj časa me je bilo celo žal malo, kaj sem šel študirati ekonomijo, ne, zdaj si rečem, super izkušnja, ne, sem diplomiral na višji, pa na visoki stopni, sem uradno univerzitetni diplomiran ekonomist iz denarništva in financ, ne.
Nikoli nisem delal kaj dosti tega, razen v privat življenju, ko sem še nekaj čačkal po borzi, pa to, ampak to bilo 30 let nazaj, ne? V začetkih. Jaz sem tudi hodil na ekonomsko. Aha. V Ljubljani, ampak je nisem dokončal. Uh-huh. Ampak izredno koristna znanja iz mojega vidika za razumevanje sveta, ne? Ko hodiš čez njega. Ne? Ampak se verjetno je z vsakim znanjem tako, no? Pa odvisno, kako verjamaš. Točno to. To je bilo super izhodišče, kako verjameš, ne? Ker namreč, kot sem prej omenil, potem, ko sem jaz naredil shift v druge zgodbe, ne? Kot veš, vodim organizacijo civilne družbe, ne rad rečem, nevladno organizacijo, raj povem, kaj sem, kot kaj nisem. Nisem nevladna organizacija, ampak sem organizacija civilne družbe. Čeprav ni ravno 100% so pomenka, ampak mi je bližja. Tako da, ja, diplomiral sem na ekonomiji, začel delati to pa ono. Kaj je to pa ono? To pa ono. Najprej sem začel v komercijali, že preden sem diplomiral, oziroma že v času študija sem organiziral največje žure v Ljubljani za Bežigradom. Takrat so bili za Bežigradom največji žuri v Ljubljani. Aha. Ne v Rožni dolini. Gospodarcu, ne? Ne, v študentskem naselju za Bežigradom. Odprtega tipa, vsak je pršel, komor je pašalo, brez vstopnine, lahko si prinesel svojo pijačo, lahko si jo kupil pr moj ekipi. Ne? Ja, kjer ga leta to bilo? Da pomislim. Mislim, da sem začel tam nekje 88 do pa kar ene 6 let sem to peljal. Ne? Wow. Sicer potem še z dvemi različnimi partnerji, prijatelji, ki smo to peljali, nekaj časa sem sam, nekaj časa v Španovi, kot temu rečemo, tako da spet super izkušnje, to takrat mi je ekonomsko znanje kar v redu prav prišlo, ker sem jaz nosil odgovornost za vse, finančno, organizacijsko, vse in to so bili še malo drugačni časi kot danes. Marsikaj je bilo lažje narediti, marsikaj je bistveno težje, ampak sem ful užival, ne? In namesto, da bi študiral, sem se ukvarjal s tem, ne? Prvi velik žur, ko sem naredil, imel sem tudi male žurčke vsake 2 tedna v kletnih prostorih, ampak ta velik letni žur mi je prvi pobral kar ne 3 mesece časa in sem bil na pozitivni nuli. Ne? Ali pa, no, plus minus, ne? Ampak sem bil ful zadovoljen. Ne, ko vidiš, par tisoč ljudi se zabavati, muzika, 4 bendi, ki igrajo. Taki nori občutki, sem se kar malo prepuščal čustvom, zdaj poskušam ta čustva imeti malo bolj pod, ne bom rekel nadzorom, ampak tako, jih bolj spremljati. Se je fajn, da imamo čustva, drugače bi nikam ni, ne? Tako da, to je bilo to, pa sem diplomiral, pa sem delal malo v komercijali, pa sem delal v informatiki par let, bil sem SAP svetovalc, to je eden največjih svetovnih softverjev, pa priznam, da se nisem ravno ujel, ne? Čeprav takrat, ko sem začel postajati dobro del tega, sem pa izstopil iz tega po 3 letih. Ne? Čeprav plače so bile takrat, no, v Sloveniji solidne, v tujini pa mega. Ne? To v Ameriki takrat so rekli, če greš, je štartna plača 100-200 tisoč dolarjev, a sanje, ne? V Angliji tudi malo manj, ampak podobno. Tako da par kolegov je tu šlo to delati. Se treba preseliti tja, ne? Ja, ja, sveda. To se bilo treba preseliti takrat in ja, drugi časi so bili, dan se dela dosti od doma. Meni je to del od doma zelo simpatično. Ne? Celo sem postavil kasnej en model, ki mu rečem integralno življenje in delo v domačem okolju. Tako tak dolg naziv, ampak ena izmed stvari je to prvič, da delaš stvari, ki jih rad delaš, lahko tudi več različnih stvari in do določene mere od doma. Ne? Zakaj bi se peljal nekam pol ure, eno uro pogneči v službo in tam delal za računalnikom, če lahko to naredim doma? Ne? Ja, zagotovo smo različni si v tej tem aspektu. Ne? Jaz, treba je sebe poznati, ne? In vem, da enim ne odgovarja delo doma, ker so težje produktivni, rabijo nekako to skupino, ki dela podobno nalogo oziroma podobno aktivnost, da te malo motivira oziroma pelje v pravo smer, ne? Ampak ja, eni pa izredno uživajo v tem miru, a ne? Ali pa kreativnem miru, ki ga imajo na voljo doma, ne? Pa da je vse bolj tako malo bolj odprto, ne? Kako sem oblečen, kdaj točno začnem. Ne? Se mi zdi, da je ta COVID tudi to
mal testiral, kdo je kdo. Ja, zelo. Ja. Ja, ki se je omenil COVID, ne, meni je bilo simpatično. Prej sem zelo lepo se povzel to delo od doma, ne, ker je treba vedeti vse aspekte, ne, če želiš biti soliden v tem delu. Ne. Tudi obstajajo knjige bolj ali manj solidne na to temo, tako da je bolj zahtevno, ker si sebi prepuščen. Ne. Razen, če nimaš tak način dela, da se skorda ve, ne, da si skorda isto kot v službi. Ne. Recimo moja žena, ko dela od doma, je v veliki meri skorida enako, kot je v službi. Moj ritem ne, ker si ga sam ustvarjam, ne, in si tudi sam povem, kaj bom delal, kje in tako dalje. Tako da to so malo zahtevne zgodbe. Omenil si eno pomembno stvar, si rekel, oziroma prvo stvar, ne, da človek dela, da rad dela to, kar dela. Ne. Pa povezal bi to, kar si omenil glede komerciale, pa ko si začel, nisi se glih najdu tam. Ne. Kakšen je bil to občutek, se mi zdi, da zdaj definitivno nad 50% ljudi, nad 50% ljudi, ki to posluša. Če bi se iskreno vprašal, ne, ali delaš vsak dan tisto, kar ti je všeč, kar rad delaš, ne, bi bil odgovor ne. Ne. Kako si se ti s tem soočil, pa kako prideti ali pa najti nekaj, kar je pa res tvoje, pa rad delaš? Ne? Ja, zato potrebuješ en mali svoj proces, ne, v glavi in, in z izkušnjami. In jaz bi celo rekel, skoraj da so nujne izkušnje, da vidimo, ker pravzaprav, če ne vemo, kaj ne radi delamo, potem bomo tudi težko vedeli, kaj radi delamo. Torej je ta izkušnja skoraj da nujna, ne, da gremo in počnemo nekaj časa nekaj, kar nam ni blizu, ne. In da se potem seveda začnemo kvalitetno spraševati, da ne samo zbežimo iz tega, ker če samo zbežimo iz tega, kar nisem rad delal, bom preletel na nekaj drugega, kar bom enkrat hmalo spet prišel do tega, da ne rad delam. Ne. Če se pa kvalitetno vprašam in se rečem, ok, ne, kako bom delal, kaj bom delal, ker hec v tem, gre se za naš odnos do nečesa, ne. Ker če se vprašam, kako je lahko tebi všeč nekaj, kar meni ni, ne, pa oba sva normalna človeka ali pa komu drugemu. Ne. Kaj je tista razlika? Ne? Točno to, kaj je tista razlika? Ne? Razlika v tem odnosu do te stvari. Ne? In lahko sem v neki službi ali pa delam nekaj, kar mi ni všeč, se rečem, ok, zdaj se bom pa odločil, a bom to moje delo začel imeti rad in spremenil odnos do njega, malo drugače zafunkcioniral, ne gre od danes na jutri, ampak ok, pa bom nekaj naredil, bom zamenil to, ne, in bom rekel, ne, hvala, pozor, z enim prijaznim načinom, ne, če bom nadrl mojega šefa, kaj bo dala sti, jaz bežim od tebe, to je, ja, to bom nesel sabo, ne. Tako da, ampak spet, do vseh teh stvari prideš z malo izkušnjami in nujne so tako imenovane negativne izkušnje, ki sploh niso negativne, vse so pozitivne. Ne? Vse so pozitivne. Vse so pozitivne. Ja, mislim, če rečeva vse so pozitivne, sva šla na nek pol, ki mora imeti evo, super. Drugo stran, ne? Hvala, da si to rekel. Ja, ker jaz namerno sem rekel pozitivne, zato da se razumemo, o čem govorim. Ne? Ampak hec je pa v tem, da pravzaprav, ko želim k nečemu stremeti, ne? Tudi v knjigi sem napisal o tem, sem se naučil, seveda spet z pozitivnimi in negativnimi izkušnjami, da stremim k neutralnosti. Ne? Torej, da je to že ni uno. Ne? Nisem željan in ne vem, kako bi rekel, ja, željan ushičen, ne, in v nesreče, wow, srečen sem, ne. Sveda pa niti približno nisem orientiran v negativnost, ne, ampak šele, ko razumem oba pola, ne, se lahko vsaj občasno postavim v neutralnost in uživam v tej neutralnosti, ker to je pravzaprav šele tista prava sreča. Ja, sej to, kar sva zdaj govorila, ne, dobre, slabe situacije. Včasih so res slabe situacije, boljše situacije, kot boljše situacije. In to, jaz mislim, da vsak človek, dobro, če res ni 10 let star ali pa 20 let star, ima to izkušnjo v življenju, ko gleda za nazaj, pa vidi neko slabo situacijo in je hvaležen za njo, da se mu je zgodila, ker
razume širše, ne, ker je šel po času naprej od tega in širše vidi sebe in svoje življenje in kaj je ta navidezno slaba situacija prinesla, ne, doskrat je bila nujna za spremembo v nekaj boljšega. Ne, tako da, ja, to je res zelo zanimivo, kar pa se je težko zavedati v dani situaciji, ki jo smo jo vrednotili kot slabo, ne. In v bistvu v njej trpimo in ne vidimo te širše slike, ne. Ja, definitivno, ne. Ampak do vseh teh stvari prihajamo spet z nekimi izkušnjami, ne. Vse fino je, če nekomu to skorda položeno v zibko, ne. Ampak redko komu je, da pride, da se skorda rodi s tem zavedanjem in s tem razumevanjem tega slabega pa dobrega pa nihanja vmes. Meni ni bilo to na tak način položeno v zibko, ne. In to bi tudi eden od razlogov, se bova kasneje dotaknila tudi, zakaj sem napisal knjigo, ne, zakaj sem želel sporočiti tale tok misli. Tako da ja, to nihanje na začetku, ki je močno in boleče in tako naprej, je nujno potrebno in je super. Super, brez teh izkušenj, sploh, kako bi, res, še enkrat bom ponovil, kako bi vedel, kaj mi je blizu, če ne bi vedel, kaj mi ni blizu, ne. Torej je ta polarnost nekaj časa nujno potrebna, ne. In ko sem že to pogruntal, sem se malo bolj pozicioniral na sredino, ne, v tisto zlato sredino, ne. In mi je ta trenutek boljše. Kaj bo naslednji trenutek, je pravzaprav vse glih, ne. In tudi kaj bilo prejšnji. To so sicer že malo zguljene fraze, ne, ki jih se jih ponavlja že zadnjih par desetletij, ali pa budisti jih ponavlja 2500 let, so mi nismo vedeli, da to delajo. Ne. In je prišlo par dobrih piscev na zahod, ki so malo povzeli ta znanja in ta vedenja. In jaz sem jim globoko hvaležen, ker sem tudi jaz kaj prebral o tem in mi je dalo misel. Ne. Tako da, ja, lej, je treba zanihati. Ampak se veš, tudi nihalo, če ga obesiš na zid, pa če še ima tako dobro energijo, da lahko dolgo niha v zlevi v desno, pa ne hudič, da se ne bo enkrat ustavilo na sredini, pa razumilo, ne, tako da. To je zelo res, ne, ta proces je zelo zanimiv in individualen, ne. Uh-huh. Ampak prej, ko si omenil, odnos je pomemben, ne, odnos do stvari. V tem primeru sva govorila o delu, ne. Uh-huh. Iz kje pa ta odnos izhaja, ne, se pravi, zakaj je moj odnos drugačen kot tvoj odnos? Do neke stvari, zakaj ti manj trpiš, kot kar jaz trpim, recimo. Ne? To je pa druga zadeva, ki sem jo še najbolj želel opisati v knjigi. Mm. Tok naših misli. Se pravi, to, kar mislim, to, kamor pošiljam svoje misli, kar delam z njimi, pravzaprav to sem. Ne? To je moja največja identiteta. Ne? Identiteta. Tako, morda nisem porabil najbolj pravi termin, čeprav mislim, da se razumemo, o čem govorim. In ja, lahko še enkrat rečem, da je tok misli moja identiteta, ne moje telo, ne moje, kaj sem naredil, ne. Moja lastna identiteta. Kaj je moja identiteta navzven? Do drugih je morda že nekaj drugega. Ampak moja, če res rečem, je to moj tok misli, ne. In kamor ga usmerjam, kar delam z njim, to sem, ne. In če ga prepuščam enemu polu, sem v tistem polu, če ga drugemu polu, sem v drugem polu. Ne? In tako malo nihamo, levo, desno. Torej je ta odnos do svojih misli, do sebe ključen. Ne? In ko začenjamo s tem razumevanjem, se dobro, zdaj mogoče upam, da ne delujem že ko nek guru, ki pride ga o tem. Ne? Jaz glih tako delam neumnosti, redno, vsakodnevno. Ne? Ampak se pa vse ulovim na toku mislju, ops, a sem to res tako mislil, a sem to res nameraval narediti, a sem res želil misliti to misel. Ne? Pa če že malo zakompliciram, a misli o mene, ali jaz mislim misli, ne? Pa da ne bom kompliciral. Ne, lahko komplicirava se. Lahko komplicirava. No, se razumemo do neke mere, o čem govorim, tako da ni to taka komplikacija. Ampak mislim, da je to zanimivo vprašanje. Ne? Pravzaprav, kdo nadzira moje misli? Ne? Zelo fajn je poiskati okoliščine, ki mi diktirajo nekaj odzune. Ne? Pa okay, okoliščine. In če to besedo razbijemo spet, to ni zraslo na mojem zeljniku, ampak sem tudi to uporabil v knjigi. Če besedo okoliščine razbijemo na tri delčke in dodamo en i,
veš, kaj izpade, ne? Okoli išči ne. A ni lušna? Ja, res je. Nasprotna pomenka od okoliščin, ne? Torej, kaj to pomeni okoliščina? Okoliščine so v meni, ne išči okoli, ne? In jih sam ustvarjaj, ne? In tudi, ok, če mi pade cegu na glavo, ko sem hodil po cesti, ja, sveda boli, ne? In neke okoliščine vedno vplivajo na moj tok življenja in tako dalje. Ampak jaz se pa odločam, kaj bom potem naredil. In ja, prvi moment, sveda največkrat odreagiramo, ko to odreagiramo, pol, ko se malo umiriš in kasnem pogledaš tok misli za nazaj, ne? In to delaš že malo bolj redno, ne? In namirno. Ga res začneš ustvarjati, ne? In ti postane zadeva zabavna in sproščujoča, ne? Tako da, to je pravzaprav ta to, kar smo na en način, ne? To, kar si rekel, usmerjamo svoj tok misli v nekaj, ne? Se to je zdaj semantika pa različno razumevanje teh kompleksnih procesov znotraj nas, ne? Ampak jaz do zdaj v življenju lahko rečem, da kar sem spoznal je, da ne morem tega narediti jaz. Ne morem usmerjati svojega toka misli. Kar lahko naredim je, opazujem svoj tok misli. In že s tem opazovanjem toka misli, se mi zdi, to je spet neka ideja v moji glavi, so te tokovi bolj prijazni do mene pa do drugih ljudi. Že samo z opazovanjem. Ne? Ne pa z namernim usmerjanjem v določeno smer, kaj jaz mislim, da je dobra. V bistvu pa ne vem. Ne? Se veš tisto, ne? Dobri nameni. Peljejo. To je, peljejo, mislim, je pot v peko, ne? Pot v peko je tlakovana z dobrimi nameni, ne? In te nameni izhajajo iz nasa, ne? Iz naših idej, ne? In ne vemo, če so prave, ne? To sem jaz v bistvu pri sebi nekako opazil, da je opazovanje bolj čista aktivnost oziroma neaktivnost v tem primeru. Uh-huh. Kakor zavestno usmerjanje, delanje akcij, trud, a ne? Tvoj razmislek okoli tega. Hvala, da si zelo lepo razložil, ker to je to, ne? In si tudi celo razložil cel proces in sem zelo zadovoljen, da si to ti povedal, ne? Ker to pomeni zame usmerjanje misli. Ne? Ne pomeni usmerjati misli, kaj bojo počele ali karkoli že. Ker tako, če se vprašamo o nekih misli, ki jih nočemo, ne? Ba jede neka statistika, ko so delili pred leti, ne me spraševati, kdo pa na kakšen način, pak naj bi imeli 60 tisoč misli v glavi, ki se nam jih obrne na dan in od tega ne bi bilo 80-90% od tako imenovanih negativnih. Ne? Pa lahko rečem, super nam gre človeštvo, če to drži. Ne? Tako ja, da. To je res. Ja. In v tem je hec, ne? Ko opazim, da se mi je zavrtela neka misel, že samo ko jo opazim, si krasno povedal, zgine, zgubi na moči, ker nima vpliva na me, ne? Če jo opazim iz neke distance, ne da jo opazim skozi, samo skozi bolečino, ne? Pak ja, najprej se navadim, da te misli zbeganih opazim skozi bolečino, ker ne vem, zakaj se je pojavila, kako se je pojavila, potem pa, ko jo opazim iz neke distance, ne, ne rečem, aha, misel si se mi zavrtela, spuhti v trenutku. Ni treba, to je na en način bistvo tudi meditacije, ne? Da se umiriš in da opazuješ tok misli, ne? Kakorkoli že. Ne? In ko jo, tretjič bom ponovil, ko se ti rekel, že samo ko jo opaziš, izpuhti, zgubi vso moč. Ne? Pa da nam je jasno, brez obsojanja misli, ne? Ali sodbe, a bila slaba, a bila dobra, samo vidim jo. Ne? Hopsa, misel, konc, nije več, ne? Zgine en strahec tam v kotu, ki je bil prej izpuhti, ampak se bo spet pojavil, ne? Ampak ko to nam večkrat uspe, večkrat ko nam uspe, bolj ustvarjam to svojo vibracijo in svoj tok misli, ne? Ne to trdo nadzorovanje, ki če bom trdo nekaj nadzoroval, karkoli bom trdo počel, bo trdo, ne?
Če pa to sproščeno opazim, je v četrtič, ampak je bila tvoje izhodišče, globoko, globoko se strinjam s to mislijo. Tako da, to je. Ja, verjetno je, tako kot je v vsaki stvari potreben nek balans. Ne? In zdaj, če imava dva tipa, lahko rečeva, meditacije. Ne? En je s tem železno voljo, vztrajnostjo, trdoto, ne, kaj si omenil, in je pa s to nežno ljubeznijo opazovanje. Ne. Je, kar sem jaz opazil, ali pa kar jaz trenutno verjamem, je, da ne gre sta en brez drugega. Ne. Ker, če imamo nekega človeka, in to vidimo v celmu temu samopostrežnem bifeju duhovnosti, a ne? Ene so bolj na tej strani, ene so bolj na tej trdi strani. Ne? In prej, ko sva se v Zenu pogovarjala, ne, večina ljudi bi lahko rekla, ok, Zen je malo bolj na trdi strani, ne? So zelo strogi, spalco, mojster tepe, praktikante. Ne? Pomaš pa neke duhovnosti, kjer je pa vse v redu, vse je pozitivno, vsi smo happy, pozitivne misli skozi. Ne? Sam zgubiš pa imaš mogoče malo večjo težavo, ko ni tako, kot si si zamislil, da bo, a ne? V obeh aspektih, ne? In če je človek toliko fluiden, da mogoče celo ne obstaja, ne? Da tisto, kar pride, je, ne? Jaz mislim, da tudi ta železna vztrajnost v neki praksi meditacije mogoče ima svoje mesto in je nujno potrebna, zato ker ljudje odnehajo, ne? Aha, ni mi to všeč, zdaj sedim, aha, moram opazovati misli, to je brez veze, opazovati dihanje, to je brez veze, dolg čas mi je, ne. A bom jaz ljubeč do sebe, pa ne bom tega delal, ne. Mogoče v vseh aspektih ni to najboljše, ne. Je treba včasih mal dati nekaj gor na tnalo, ne. Se odločiti v bistvu z mal večjo trdoto. Glej, če se malo pozafrkavam, ne vem niti, zakaj sem me povabil danes na pogovor, ker vse to že veš, ne, in si odlično povedal. Če... Ne vem tega, govorim samo svoje trenutno razumevanje, ne, tako bom rekel. Glej, druga stvar, ki vse to dopolni, je smeh, ne, on je zdrav smeh. Ne. Tako da spet globoko se strinjam. Ne, in tudi jaz, ko sem sčaral mojo lastno meditacijo po enih, dajmo reči, 30-35 letih izkušen, sem naredil točno to. Ne? Na začetku prvi del meditacije je osredotočanje, da mu reči neka mala tehnika, ne? ki mi postavlja temelj za drugi delček, ne? Pa ja, nekako moram umiriti tok misli, ne? In se mu malo posvetiti in ga z neko mehko tehniko, ki je tudi disciplina, ne? Lahko tudi rečemo, da je malo trda, ne? Ker disciplina ni tako easy. Ne? Ker disciplina ni ono, jaz sem se naslovno nazaj, zdaj sem srečen, to je malo hecno, to je ležernost, ne? Ki ne pelje, ne vem kam. Tako da, no, če končam, jaz začnem meditacijo res s tem, da sem si ustvaril neke tehnike, se sprehodim po telesu, no bom jo opisoval, kaj malo dolgo, morda po kakšni drugi priliki, pa jaz sem si naredil neke svoje tehnike, ne, sem jih povzel po nekih praksah, druge sem si ustvaril sam in potem v drugem delu, ko sem uspel in toliko umiriti te misli z nekimi tehnikami, grem pa res na to najbolj mehko, ne? In takrat krasno funkcionira. In naprimer, če v dnevu ponovim meditacijo, zdaj, kot sem ti omenil, prejšnji teden sem si vzel 5 dni časa samo zase, sem meditiral precej več, kot kar v običajnih dnevih in recimo, če potem večkrat na dan meditiram, ko sem že malo umirjen, potem lahko te na začetku te tehnike discipliniranja misli spustim, ne, ker naredim shift hitro v drugi del. Drugač pa malo težko, ne. In dajmo reči, se mogoče je res nek cilj, nimam cilje v življenju, ne, ampak nek cilj vseeno, če rečem, da preprosto lahko čim prej preklopim v ta mod, kjer sem sproščen, ne, kjer so moje misli prijazne do mene in grejo, ampak navadno ne gre to pik stikalo, ne? Oziroma to stikalo obstaja, ampak to stikalo moram jaz naučiti, ne, da kako naredim tale preklopinja, zato na začetku malo bolj hard,
malo bolj koncentrirana meditacija, ki ne dopušča toliko lufta, mislim, da bi šibale kamorkoli, zato tehnika. Ne? No, v drugem delu pa samo zapeljem, ampak spet sem pozoren. Ne? Po ta pozornost na misli, ni ta, da se vno sem nasloniš nazaj, pa še 15 minut odbluziš. To je boljš kot nič, ampak še zmeri je tako malo lutanje. Ne? Ja, se pri teh stvarih je zelo zanimivo, ker lahko rečeš eno stvar, pa je, je resnica v njej, pa rečeš obratno stvar od točno te, pa je tudi resnica. Ne? Ja. In potem je, se mi zdi, da jaz sem imel, pa še vedno imam, ogromno zmede okoli teh stvari, ne? Ker bi rad neko jasnost, neko navodilo, ki sem, navajen sem, da dobivam navodilo po alinejah, ne, v šolskem sistemu, kaj točno moram delati in zakaj, ne, in potem pridemo v te sfere, ker pa en govori tako, drug govori drugače, isti človek govori enkrat tako, enkrat drugače, ne, in potem je zmeden okoli teh stvari, ne, in tudi ta zmeda je očitno potrebna na tej poti, ampak tako, to je neka stvar, ki jo opažam v pogovoru s samim sabo, pa tudi pogovorom z drugimi ljudmi, ko se dotikamo te tematike meditacije, lahko rečemo. No. Ja. Tako, zakaj bi to v bistvu sploh delal nekdo? Glej, res sem vesel, da načenjaš te teme. Ne? Ker, kot sem ti prej omenil, ne, kaj bi eden od razlogov, da sem napisal knjigo, ravno to, ne, da nam sprožam ta vprašanja, ta zavedanja. Ne? Tudi iskanje teh resnic, ne? Krasno si povedal, kar je zame resnica, ni nujno, da je zate in obratno. Ne? In tudi, kar danes verjamem, kot, da je to resnica, se bo jutri pokazalo v neki drugačni luči, pa to ne pomeni, da najprej držalo in potem oziroma, da najprej ni držalo in potem je. Ne, oboje je bilo popolnoma res, ker je spet tale moj odnos do tega ustvarja to resnico in kaj ni resničnost. Ne? Tako da dobesedno ustvarjamo svoje resničnosti, svoje realnosti, res jih ustvarjamo. Ne? In to ravno s tokom misli. Ne? Tako da to so res teme, ki se jih je fino lotevati. Ampak spet moramo biti v prvi meri zelo tolerantni, prijazni do sebe, ne? Ker če si reči, šit, vse delam na robe, moram poiskati nekaj, to je že obsojanje, ne? Ja, fino je opaziti, da nekaj mi ni všeč, kar počnem, ampak ne da se obsojam, ne? Ampak da opazim, reči, aha, ne, in potem lepo mehko raziskuješ, ne? Ker obsojanje je drugi, zelo grob pol, ne? In ko malo jadramo vmes, seveda stalno jadramo, celo življenje bomo jadrali, jaz mislim, da največje, če tako rečem, duhovne avtoritete na tem svetu jadrajo. Ne? Najbolj spoštujem tiste, ki to na glas tudi povejo. Ne? Ko sem poslušal Dalaj Lamo v Ljubljani pred, ne vem, 25 let in kako nam je razlagal, kako je razbil urok, ki se je razjezil, kako se je režal zraven. Sem rekel, wow! In to je edina stvar, ki sem si jo zapomnil iz njegovega govora, ampak je bilo tako močno sporočilo, da sem si tudi rekel, lepa, če nekdo drugi, ki velja za neko moralno avtoriteto in še karkoli drugega, čisto po človeško pove, kako ga je usral, namerno sem uporabil to besedo, je tudi meni malo lažje. Ne? Ko sem prizanesljiv do sebe in začnem s temi koraki, res, ta prizanesljivost je zelo, zelo pomembna. Ker prej si rekel, zgubimo voljo, ne? Pa se nima smisla, pa je to. Ja, marsikaj bomo imeli občutek, pogosto na svoji poti, da ne delam prav, ampak lahko dneham, pa si rečem, ok, neki mi pač ni blizu, torej, bom šel z leve, ne? Ne vem, delal sem, konkretno sem delal, kaj ve mene, 10 let, tibetanske vaje, bile so super. Potem sem pogruntal, da bi počel kaj drugega in sem ustvaril svoje vaje in so super, ne? Ampak zato, ker sem jaz ustvaril, ne? Zdaj, če jih pokažem tebi, mogoče ti ne bojo všeč ali pa komu drugemu. In če jih bom že pokazal, jih bom pokazal zato, da ti rečem, ustvari ti svoje. Ne? Razmišljaj, kaj ti ustreza. Res, to, kar se nam dogaja v naši notranjosti, to smo. Ne? To je dejansko naša identiteta. Ne? In ni enostavno najprej. Ne? Pol pa je.
Ja, to v bistvu, da iščeš, kaj ti, lahko to zelo tako malo hudomušno rečem, kaj ti paše. Ne? Je tudi neka taka tanka meja, bi jaz rekel, ne? Ker, kakor sem prej omenil glede novodobnih duhovnosti, mm-hmm. ne? To je nek zjutraj, ko smo v nekem hotelu, imamo all inclusive, zajtrk je tisto odprt zajtrk, self-service, ne, da si lahko vzemem, kar hočem. Ne. In tako se mi doskrat zdi, da a ne, potujemo po tem bifeju in vzemamo tisto, kar nam paše, pa neko stvar probamo, pa jo pustimo, pa drugo, pa tako. Ne. V bistvu to je tudi lahko verjetno, no, nek cikl, ki je daljši, kakor je potrebno mogoče, a ne. Ker vse te duhovnosti ali pa odvisno, kako človek vidi, a ne, imajo neko skupno noto na koncu, ne, ali pa neko skupno stvar in to je, ponovat je tudi ali neka tišina, a ne, vse religije imajo, edino skupno stvar je tišina, ne, vse ostale stvari se menjajo, obleke so drugačne, običaji so drugačni, kadila so drugačna, ne, in mislim, da vsaka ta stvar lahko vodi v to smer, a ne. Ampak če mi prehitro obupamo, ne, pa skozi menjamo, pa je vedno je na začetku verjetno zanimiva neka stvar, ne, pa potem vrata manj zanimiva. Ne. In da nismo v tem no, ciklu konstantno, to sem želel izpostaviti. Ne. Se treba tudi za nekaj odločiti. Ne. Ja, ampak dejansko najprej moramo priti v tale self-service, ne, in se sprehajati tam in sprobavati. Ne. Uh-huh. In je tudi fino, da nekaj časa to počnemo, ne, in pa se naveličamo. Jaz se še zdaj spomnim, dobro, sejš, zadnje leta gremo bolj poredko, kakšne zelo v redu hotele, ali pa skor, da ne gremo več. Včasih sem šel malo več. Ko sem bil v biznisu, sem sploh bil po nekih boljših hotelih tudi, ali pa na šolanih, ali karkoli. In se sprehajaš pol po teh samopostrežnih. Ne. Še zdaj se spomnim, ko so bila z ženo, še preden sva imela otroke v enem Nobel hotelu, ki je v tujini in wow, ne prvi dan, kako vse super. Drugi dan, ne vem točno, kako je šlo po dnevih, pa ken peti, šesti dan sem pogledal, to, vse v redu. Ne? In pol si šel in si vzel eno zadevo. Ne? In, za ono, kaj si se odločil. In je fino, da sem imel to izkušnjo, ne? Kako bi pa vedel, kako priti do tizga, moraš malo tavati. Ne? In ko si omenil te New Age, ne, jaz nekaj časa, dobro, res, da sem celo študiral in toliko aktivno pred 25 leti na eni izmed duhovnih šol, ali kakorkoli bi se temu reklo, to mi je bilo osnova in sem si kasneje rekel, bilo je brez veze, ne, nič ne bilo brez veze. Ne. Ker že to, da sem si prišel do tega zaključka, da velik del stvari, ki sem jih slišal, se mi morda ni zdel potreben, je super, kako bi pa drugače vedel. Ne. In recimo, te novodobne kulture nam dosti krat servirajo tudi razne priročniki in druge stvari. Ne? In jaz sem včasih celo tudi prebiral, ne? Pol sem pa prišel do zaključka, ok, zdaj sem pa prebral, sem razumel bolj ali manj dovolj. Zdaj imam dosti teh priročnikov. Ne? In tudi ko sem jaz začel pisati knjigo, ne, sem celo pod naslov hotel napisati priročnik in prečrtano z roko roman o ne, nečem. Ravno zato, da sem že v štartu povedal, da to ni priročnik, mogoče pa je, ne, in tudi v knjigi sem napisal, da če si želiš na osnovi knjige, pa ne sam te moje oziroma naše, ne, ampak na osnovi katerekoli kvalitetne knjige, če ti spremljaš tok misli, kaj ti je blizu, kaj ti ni, to sem tudi malo napisal noter v knjige, ampak ne kot navodilo, samo kot signal, če kdo želi, izpisuj si misli, ki so ti bile blizu ali pa ki so ti zbudile neko vprašanje in si potem sam ustvari na koncu priročnik, ne. Tako da, zato sem napisal tak stil knjige, ki je roman, ima zgodbo, lahko ga bereš kot sprostitev, lahko pa kot sprostitev in si pozoren tudi na to, kaj zbuja v tebi. In si to takrat izpišeš, prideš do konca in si narediš sam zgodbico. Pa da ne bom razlagal, kaj sem napisal noter, se vsega par
vrstic o tem misli, kako si lahko narediš priročnik, ni. Tudi to ni napotek. Kdor želi, sem tudi knjigi napisal, preskoči, ped naprej. Ne? Tako da to, če si mi sami znamo ustvariti nek priročnik, to pa je potem res kvaliteten, ker je moj tok misli ga ustvaril, nekaj sem začutil, nekaj mi je lansiral nekdo, eno idejo, misel, karkoli že, pa kaj sem jo sprejel, ali pa jo nisem. Ne? In ko jo, ne da jo sprejmem, mojo idejo napisano v knjigi, ampak si sam rečeš, to mi je blizu, ali pa celo to mi ni, jaz bi nekako drugače to naredil in razmišljal. Napiš si to, ustvari si svoj tok misli, opazuj in to je potem priročnik. Ne tak priročnik ti stoji doživljenjsko. Ne? Sem prebral v življenju kar precej dobrih priročnikov, pa niti na slovu ne znam več našteti. Ne? Ko si pa ti narediš svojega, ne? Na konc knjige sem celo pusto 6 strani, ampak še raje napiš si, vzemi si svoj notesnik, pa si fizično zapisuj, ne v računalnik. Ne? Svojom kracalom si napiši stvari, pa jih kasnej prečrti, morda boš kasnej tudi vprašal, zakaj sem prečrtil, malo zdaj že pretiravam. No? Ampak to je to. Ne? In s tem dejansko se ustvarjamo še malo hitreje te zgodbe. Ne? Ampak da ne bo slišal, da sem kritiziral ali guruje, ali priročnike. Ne. Vse je super korak. Ne? Dosti krat nujno potreben. Kaj je odgovornost za te? Odlično vprašanje. Ko sem ustanovil mojo organizacijo Interso, Interso pomeni integracija ekonomije, razvoja, sociale in okolja, ena velika mineštra, ki je težko predstaviti, pa ravno to sem hotel povedati, te sinhronicitete teh delovanj, ti odnosi do vseh teh stvari, ne? In potem sem dodal še v podnaslov Intersa Inštitut za družbeno odgovornost. In potem sem čez nekaj časa rekel, pa da ne bo slišal, da zdaj ciljam samo na družbeno, ker družba je neka skupina ljudi. Ne? In sem spremenil ime v Inštitut za osebno in družbeno odgovornost. Ne? Torej iz te osebne v družbeno. In vedno je ta beseda odnos nekje v ozadju, ne? Tako da je spet ključen tale, ta oziroma odgovornost. Ne? Tako da odgovornost se začne pri meni, ne? Ne v skupini. Mi smo tako mislili, mi smo to naredili. Ok, ja, super, ne? Pa kaj pa ti mislil? Ne? Tako da tukaj ta za me res ključna zadeva osebna odgovornost. Ne? Ker dan vsi mislimo, da država mora to narediti, to na skupnost. Stalno imamo nekoga, ki je za neki odgovornost. Ne. Ja, vsi. Ne? Ja, jaz sem dan slabe volje, zato ker moji partner rekel to pa to. Ne, jaz sem slabe volje, zato ker sem se jaz odločil, da bom slabe volje. Ne? Moj partner je bil okoliščina. Mogoče celo ga niti razumu nisem, ne? Ampak se veš, kako se zapletemo s tokom misli spet. Ne? Tako da, ko se zavedamo tukaj naše res osebne odgovornosti, smo naredili že ogromno. Ne? Se nikoli ne bomo to poštimali v nulo, sploh pa ne v nekem kratkem času, ampak že ko to razumemo, je to to. Ne? In potem nadgrajujemo. Ja, spet pridemo potem do povezovanj. Povezovanja so takoj nujna. Ne? Ampak če preskočimo to osebno odgovornost in gremo v povezovanje, lahko celo kaj zelo smiselnega naredimo, ampak je vprašanje, kakšen bo tok vseh teh zgod. Mogoče celo se bomo res toliko nadgrajevali in pomagali drug drugmu, se potegnili, da bomo nekaj skupnega naredili. Jaz tudi v knjigi omenjam ekovasi ali pa ekološke naselja ali ekoskupnosti, kakorkoli že, katera, sem tudi ambasador Evropske mreže ekovasi ali pa ekoloških naselij. Pa sem bil prijetno presenečen, ko sem prebral, kaj je izhodišče. So odločanje, ne vse neke druge zgodbe. Ampak to so odločanje spet je bistveno kvalitetnejše, ko je vsak izmed nas osebno odgovoren, ne? In potem v povezovanju. Ne? Tudi eden izmed detaljčkov v eni izmed ekovasi v Evropi se vse dogovarjajo s konsenzom. Ne? Oziroma glasujo za ali pa proti. Ne? Proti pomeni, pač prešteješ glasove, kdo je za, kdo je proti, kolikor je več, ali pa veto. Veto pa pomeni en sam od 6 ljudi je dal veto in stvar ne bo sprejeta. Ampak ta človek je prevzel odgovornost za to. Ne? Yeah. In
je neka druga zgodba, ko če rečeš, jaz nisem za... Lahko rečeš, jaz sem proti, nekako ne verjamem, ampak vam zaupam, da, da je bilo to to. Če dam pa veto, sem prevzel močno odgovornost in sem blokiral stvar, zato ker res mislim, da nekaj zelo narobe s tem. Ne? In zanimivo, en izmed teh ekovasi, ko so imeli enega izmed svetov, pa so znova in znova izvolili izga človeka noter, ki je bil vedno proti eni stvari. In ne vem, a so jo danes postavili ali ne, ampak vedno bil proti. Pa bi rekli, se v naslednjem mandatu ga bomo umaknili, ne, se nas je večina za. Ne, ljudje so spet glasovali in je prišel tale človek spet v tale svet in je dal spet veto. In jaz nekako verjamem, da ga ne spljuvajo njegovi kolegi v svetu, ampak reče, ok, se mi se ne strinjamo s tabo, ampak smo dali tole zgodbo veta noter ravno zato, ker če je nek zelo močen signal, pa ga dajmo res ustaviti in če nismo res 100% prepričani v nekaj, raz pustimo. Ne? Ta odgovornost je velika stvar, ne? In se skriti pod neko kolektivno soodgovornost, ok, se je drži, vsi ustvarjamo planetarno klimo ali karkoli že. Ampak jaz sem odgovoren. Ej, ko bom šel v trgovino, bom z mojim nakupom direktno povedal, kaj podpiram in kaj ne. Glasoval bom. Tako, bom glasoval. In pljuvati čez megakorporacije in tako naprej, kaj vse delajo. V enem zelo simpatičnem filmu so rekli, mi smo nehali kupovati. Vse so rešili v momentu, brez nobenih bojkotov. Mislim, ja, se to je bil bojkot, ne? Niso šli na ceste, niso bili agresivni, niso... Pa da ne bo narobe slišati, sej je, zato da eno zgodbo razumemo, je potrebno povedati, kaj je narobe ali pa kaj ni, ne? Ampak zdaj samo graditi na tej negativnosti in pljuvati čez nekoga. Ni produktivno. Tako. Manj produktivno je. Yeah. Mislim, da je Martin Luther King rekel, da najvišje spoštovanje zakona in države je, da ti zavestno, če se ne strinjaš z nekim zakonom, ga prekršiš, ampak sprejmaš vse posledice te kršitve. A ne? Yeah. S tem daš največje spoštovanje pravo, zakonu, družbi, a ne? Se mi zdi, da se pa doskrat, saj jaz tako malo pazam, ne strinjamo se z nečim, to prekršimo, ampak se ne strinjamo z posledicami te kršitve za nas, zato ker se ne strinjamo s prvotno zadevo, ne? In se mi zdi, da res nek človek, ki tako izraz svoje nestrinjanje z nečim in je pripravljen vse posledice, sprejeti, ne? To res vidiš, a ne, lažje spoštuješ, a ne, ali pa bolj močno je njegovo sporočilo, lahko, a ne. To zadnje si zelo lepo rekel, zelo močno sporočilo je, ko nekdo na nek tak pravi način to sporoči, ne, z grobostmi, zelo velikimi grobostmi, vemo, kaj zbudimo, ne, smo se postavili Na drugi pol, ne? Ena grobost, mi jo bomo pa z neko drugo veliko grobostjo kompenzirali. Ja, kot sem prej rekel, na vsak način potrebno je opozoriti na nekaj. Ne? In to, da prevzamemo nase tudi odgovornost, sproži tudi še eno drugo, zelo dobro in pomembno zgodbo, ki se jo tudi dotaknem v knjigi. Strahovi, ne? Če me strah nečesa, ne? In samo v strahu naredim in v strahu odfunkcioniram, bo to zelo težko, ne? Ko pa v nekaj verjamem, ne? In sem sproščen in se tudi zavedam posledic, ki so lahko. Tudi boleče ali pa grobe, ne? Lahko, če se z nečem ne strinjam in to pokažem v javnosti, ne? Bom deležen sankcij, ne? Kaj vem, če si pacifist in nočeš v vojsko, te bojo mogoče zaprli za 10-krat daljšo dobo, ne? In se vprašaš, a sem kaj naredil s tem? Če si to naredil sproščeno, ne? Boš pa makar v njih 10 let odživil v zaporu. Ampak stav si za nečem, ne? Tako, stav si za nečem in mogoče si boš tudi rekel, lej, pa če dodam še en naslednjo misel, lahko sem na Maldivih ali pa kjerkoli že v nekem prekrasnem obdobju v krču, lahko sem pa v zaporu sproščen, zato ker spet opazujem moj tok misli, nekaj naredim z njim, zdaj sem šel na mirno v to skrajnost. Ne? Zdaj,
je malo težko si to reči. Ampak ko ustvarim ta spet svoj odnos do svojega delovanja, do svojih misli, do... sem že tam, ne? Ni mi treba, da grem. Ne vem kam. Ne? Sem ta trenutek sproščen, mi je lepo in se rečem, kaj me briga za onih 10 let ostalih. Ne? Malo težko, to je bolj hipotetično kot v praksi. Ampak ko doteram... Zagotovo so bili primeri v zgodovini. Tako, ja? Ljudi, ki so bili obsojeni na smrt, ali so čakali na svojo smrtitev, ali so bili zaprti do konca življenja v groznih, groznih razmerah, a ne? In so verjetno se notranje počutili ok. Mm, ja. Zagotovo je bil kakšen. Uf, se zgodovina govori, ne, ja. Od Sokrata do koga vse, ne, raj so umrli, ne, pa sem dal na izbiro, ej, a boš tiho, ja. A boš umrl. Ja. Ne vem, tiho pač ne bom, ja, pa boš umrl. Ja, če ti tako praviš. Verjetno se ta človek zaveda, da na dolgi rok več bolečine v živetju, v neresnici, kakor v resnici, ne? Pa čeprav ta resnica pomeni, da pač umreš, ne? Ja, ja. Spet, če se vrnem v knjigo, ampak ne bom šel spet dolgo noter, neka zvir je, ne? Ki stoji za tabo, ne? In če se ti obrneš proč od nje. Zdaj bom zelo na kratko povedal. Ne, lahko tudi. To. Ja, da mislim, razumljiv. Da kar na parih straneh to napisano. Okay. Ampak, katere zveri se bojim? Tiste, ki jo vidim. Ne tiste, ki mi bo raztrgala. Mm. To je dejstvo. Ne? In torej, če sem nekje v miru, ne, in sem obrnjen stran od te zveri, je ne vidim. Ne? In ko se bo zver približala in se mogoče celo odločala, me bo raztrgala ali ne, če ni odziva od mene, če sploh ne trznem, karkoli že, se bo ta zver obrnila, bo šla stran. In dejansko je v življenju to največkrat. Te zveri lahko razumemo kot misli, kot resnično zver, kot katerokoli okoliščino, koji ne posvečamo energije. Je ni, ne, se prej rekla, ko opaziš misel, spuhti. In strah je pač samo neka misel, ki smo jo ustvarili pod nekim lastnim pushingom ali pa zonanjem, se ni važno, kje, in smo se mu prepustili. Zdaj pa, če ga opazimo, ne, to sem napisal v knjigi, tam v vogalčku je, spuhti, ne, skor da se ti zasmili, ne, mu rečeš, se sočustvujem s tabo, ampak, lej, nisi moj del in puf, ni ga v trenutku ga ni, ne. Tako da potem se lahko odločamo, bom celo življenje non-stop oprezal, kje so zveri okoli, ki jih je. Sveda jih je dovolj. Življenje ponuja možnosti. Ne? Pa se rečemo, ja, tam nekje so, se sprehajaš, umrl bom, ko bom, se jih konc koncov kar pa vem, kaj potem, namirno sem rekel to, kaj pa vem, niti nočem vedeti, ker moje življenje zdaj tukaj, nič ne delam za to, da bom v naslednjem življenju ali pa kjerkoli žel v nebesih ali karkoli rečemo, da mi bo... Ne, če imam zdaj fair odnos do sebe, do sveta, sem že zdaj tukaj in me preprosto ne zanima, kaj bo kasnej. Ne? In me ne zanimajo zveri in tako. Sveda to vse malo lažje o tem razpravlja tukaj za mikrofonom in ob čaju, kot v praksi. Pak že, če v štartu to vemo in bom 1000krat se prestrašil zveri, se mogoče 1001, pa res ne bom. Ne? In je to to, ne? Tako da, zdaj, to je to naše jadranje. Ne? In na en način so vsa ta razumevanja delujo malo komplicirana. Pa niso. Ne? Ko znamo tudi še poenostaviti življenje, na začetku moramo malo predalčkati te zadeve, da jih lažje razumemo. Ne? Kasnej pa, ko jih damo v eno celoto, vsaj približno v mojo celoto, ne v knjigo, ki sem jo jaz napisal, čeprav sem pisal ravno s tem namenom, da nam sprožam in si tudi rečem, le jaz bi si želel prebrati eno tako knjigo, ko sem bil star, kaj vem koliko, ni važno, no, verjetno pri 14 letih ne bi glih štekl, no bi mislil, da je res malo nor, ne, pa sem nor, ne, sej. Ampak, ko začnemo sestavljati ta mozaik, potem dejansko kar rata slika, ne? Ne razumeš vseh detaljčkov, ne razumeš vsega, ne stremim k temu, da bom čisto vse imel pod kontrolo, da bom imel stalno, ne nadzor misli, ampak da jih bom vedno pazil, ne. Tudi moj ego ima mojo vlogo, tudi zdaj je tukaj, govori tudi iz mene, ne? Ampak se učim, da je moj prijatelj, ne? Da je moj en del zgodbe, ki me nečemu...
spodbudi, lahko ga imam pa za sovražnika. Ne? Mars, kateri delček literature govori, da je ego moj največji sovražnik. Jo, če je moj največji sovražnik, bom pa težko živo sam sabo. Ne? Ja. Ne, moj prijatelj je, ne? Govori ja. Z mene, funkcionira z mano, vleče poteze. Pa ko to vsaj približno opazim, ne, se zbližujeva, ne? Nisem ga ubil, ne morem ga, nikoli ga ne bom. Ne? Ego, sej pravzaprav kaj je ego, to je drugo vprašanje. Dajmo reči en moj pol noter, ne, iz katerega naredim ego. Ne, in potem zmanjševanje ega pomeni ravno to, da se sinhroniziram, se pravi srce in razum, da vlečem poteze. Ne, če bi živeli samo z srcem, brez razuma, jaz ne vem, kako bi funkcionirali. Vem, kako funkcioniramo, ko samo z razumom, brez srca, to je videti. Ne. Pak, evolucijsko se verjetno sploh ne bi razvil, ne? Ker ja. Nek organizem, ki nima lastnega, ne bom rekel ega, ampak strahu, ne? Bi ne bi dal genov naprej. Ne? In mi smo potomci teh bitij, ki so imela strah in so se zaščitila in so tretirala svoje življenje in telo kot pomembno. In zdaj imamo mi te ostanke tega ja. In se s tem soočamo. Ne? Možnost priznam, da se včasih kar ulovim na tem toku misli, pa se vprašam, zakaj nam je bilo to, ne, mogoče to res evolucijsko, se lahko zelo strinjam, ga pa, ne da ga namerno prekinem, ampak si dosti krat odgovorim, glej, verjetno bom težko razumel v nulo, ne, ali pa bom porabil toliko energije, da bo to že dosti, da bi prišel do nekega zaključka, ki spet bo držal ali pa ne, in si rečem, kaj lahko ta trenutek naredim, ne, za to, ne. Vse te zgodbe so nam bile položene v zibko, vse te vibracije daljnih generacij pred namo imamo v sebi, to je naš zapis, ne, smo ga prinesli, smo ga podedovali, govori se o genetiki, genetika drži, ampak eni zelo dobri biologi govorijo, da lahko svojim tokom misli neposredno vplivamo na lastni genski zapis. Ne? Ja, edini problem je, ker je miselni tok tudi vplivan z vidika genov. Ne? Se ja. Pravi, jaz imam drugačne gene kot ti ja. In tudi zaradi tega imam drugačne miselne tokove. Ne? Ja. In to je vse zelo povezan. Ne? Ja. In ker se človek vpraša, kaj sploh sem, ne? Skupak vsega, mislim, skupak vsega, kar se je kadarkoli zgodilo, sem jaz. Ne? In to pomeni, da nisem nič konkretnega, a ne? Nisem nič ločenega od vsega ostalega. Mislim, ta miselni tok mi je prišel, ker si prednike omenil. Ne? In mi, ali pa individualni ego moj se čuti ločenega. Ne? Jaz, oni so živeli, potem so umrli, slučajno so dali gene naprej, ampak jaz sem neka čista nova stvar. Ne? V bistvu sem pa jaz oni, ne? In oni so bili vplivani z vidika narave. In narava je bila z vidika vesolja in sonca in vseh zakonov, ki v vesolju obstajajo. Ne? In gremo lahko nazaj. Ne? In vse izhaja v bistvu iz tega. Ne? In tudi fiziki, ne, zadnjih 30 let, no, ne vem, koliko časa je ta teorija, da razumejo, da se vesolje širi. Ne? In ekstrapolacija iz tega je, da enkrat bilo v eni točki, ne? Vse, kar obstaja, ne? Vse iz enega obstaja, ne? Prostor in čas. Ja. In to je zelo težko je za razum, ja. Kako čas ni obstajal, kaj je bilo pa pred tem, ja, ni bilo časa. Ne? Ja. Glej se, če skočim nazaj, ne? Zakaj je ime knjigi Vse eno, vse je eno? Ravno zato, ne? Ker sicer noter se ne 20-krat, 25-krat poigram s tem sklopom besed, ne, v zelo različnih pomenih, ampak eno izmed sporočil je, ko razumem, da je vse eno, ne, in si rečem, zadiham na en način, ne, se beseda vse eno, pa vse eno delujete proti pomenki, ampak jaz jim... Zakaj? Ja, če rečeš, se je vse eno, se je vse eno. Aha, dve različni energiji. Tako. Ja. Ampak jaz jim poskušam reči ravno to, ne, da takrat eden izmed pomenov, mogoče, ne, da ko si rečem na nek sproščen način, se je vse eno, ne,
Se res vse eno, ne? Je to ta, oni, ta pravi naslov knjigi, ne? In tudi vse to, kar si rekel, ja, res smo vsi zapis nekih zelo različnih stvari, ne? Ampak ko se pa toliko, kakšno besedo bom porabil, da ne bo preuč newagerskega, ajde, ozavestim, ne? Ko se toliko ozavestim in sprejmem vse te stvari in si rečem, glej, se vse eno, ne, kaj vse sem dobil servirano, se tako vse eno, ne. Torej sem vse to dobil na en način z nekim namenom, ki sem ga jaz ali pa drugi ustvarili, po drugi strani pa se tega malo rešim, ne. Ko se reče, se vse eno, ne, se tako vse eno. Tako da sem sprostil moj tok misli, sem ga sprejel, nisem več obsojujoč do mojih prednikov, kaj vse so naredili, ni čudno, da imam jaz tako karmo. Ja, res jo imam, ne, to drži. A se bom zdaj glodal od tega? Ne, vse eno mi je, ne. In ko potegnemo vse te zgodbice skupaj, nam je lažje, ne, in res lepše zaživimo v tem trenutku, ne, in postanemo srečni, ne. Pazi, tudi ta beseda sreča, že prej sem jo omenil, to ne pomeni, da sem vzhičen. Sreča je že v meni, sploh ni treba stremeti v sreči, ne, sem pogledam jo, pa sem že tam, ne. In zato tudi raje skoraj da rečem neutralnost, čeprav ta beseda neutralnost ima neutralen pomen in jo skoraj da je težko razumeti, pa ravno v tem je štos, yeah. Ne. Ja, mogoče, ne, če rečeva euforija, ne, pa mir na drugi strani. Oboje bi eni ljudje opisali kot srečo lahko, ne. Joj, kako sem srečen, ker sem euforičen, ne, veliko stvari se mi dogaja, ali pa sem na neki drogi, ali pa, ne. Ja, srečen sem, ne. Ja, srečen. Oboje. Lahko pa si miren, ne, miren, pa si tudi srečen, ne, ampak na tisti točki je mogoče celo vseeno, ne. A si tisti trenutek srečen ali nisi srečen. Yeah. V bistvu opazuješ, kaj se dogaja in ni tako pomembno zelo, ne. V bistvu vseeno, ne. Ja. Ja, se strinjam, ne, in ko nam uspe vse te zgodbice povezati malo skupaj, nam je lažje, ne, preprosto. Sej, prav ki dosti dodati vsemu temu. Je mogoče tudi lahko še en pol opiševa, ker so se sprahala bolj po polu straha, ne. Kaj je ljubezen? Spet odlično vprašanje, ne. Tudi v knjigi se s tem ukvarjam, celo na platnici vidiš, da sem napisal ljubezen z veliko, ne. In v knjigi se tudi tako se malo pogovarjam sam sabo ali pa preko likov, ki jih predstavljam noter, ne. Kaj je ljubezen, ne. Tudi zaljubljenost. Ljudje največkrat razumemo ljubezen kot zaljubljenost v nekaj, v nekoga ali v nekaj. Pa se fino vprašati, ne, če sem jaz zaljubljen v, recimo, mojo partnerco, ne, in ona mi ne vrača ljubezni in potem naslednji trenutek sem pa že sovražen do nje. A bila to ljubezen, ne? Tako da se fino spraševati, kaj je ljubezen, ne, ali pa kaj je zaljubljenost, pa kaj je fizična zaljubljenost in podobne stvari. Spet v to sveda najlažje razumemo, koliko že imamo neke tudi izkušnje, ne, torej tudi vse te zaljubljenosti in podobne stvari so na en način nujno potrebne, da mogoče zaznamo, kaj je res ljubezen, ne. In hec je spet v tem, ljubezen je spet v nas, ne, tako kot je tale mir, ali pa prej sva se dotaknila sreče in vzhičenosti, ne, mogoče samo toliko, če sem vzhičen, ne, ker se mi zdi, da sem srečen, kaj sledi vzhičenosti? Nujno, pot dol, a bom zdaj celo življenje vzhičen, jaz se bom strošil vso svojo energijo, torej ta vzhičenost jo težko opišemo kot resnično srečo, ampak pa mogoče je pa fino, da jo razumemo, ker tale trenutni občutek une vzhičenosti ga lahko malo primerjamo z tem mirom in neko trajno zgodbo. Ne? In tukaj je ta zadeva ljubezni pravzaprav skorda sinonim. Ne? To je vse v nas. Ne? Spet lahko malo karikiram, kaj pomeni ljubezen. Nekdo jo reče ljubezni Bog, nekdo ji reče narava, nekdo ji reče težko definiramo, ne, pravzaprav niti ni moja naloga, da bi jo res
v nulo definiral. Ampak ko najdem tale moj mir, ne, in sem v stanju ljubezni, z velikim L je to to, ne. Ampak spet tudi do tega lahko pridem do zaljubljenosti in do vseh onih nihanj, turbulenc, vzhičen itd. Ker drugače, kako bom pa razumel, kaj je ljubezen, ne. Kakšen je pa občutek tega pri tebi, ko prej si rekel, ko sem v stanju ljubezni, ne. Kaj lahko ta občutek opišeš? Če ne moreš miselnih tokov, verjetno, ne? Si predstavljam, da je verjetno težko takrat. Se bi zelo verjetno dal skorda kot sinonima, ne? Mir in ljubezen. Ne? Ker takrat, ko sem v miru, sem tudi v stanju ljubezni. Ne? Jo čutim. Takrat, ko sem res umirjen, nisem obsojajoč, nisem v... Torej tudi vsi ti vidiki neke zunanje ljubezni, ne? Dobijo eno... malo drugačno dimenzijo. Tako da občutek ljubezni spet ni vzhičenost, ne? Zaljubljenost velika. Ja, se je fino. Vsak od nas ima rad nekoga, ki mu je všeč, vizualno, ki mu je všeč. Zelo različnih pogledov. Ampak dejstvo je, da se bomo z njim res zbližali šele takrat, ko bomo bolj ali manj vse te zunanjosti mal opustili, ne bomo jih odstranili, tega ne znamo. Niti ni potrebno, da stremimo k temu. Pa kako jih bomo malo zmanjšali in rekli, ok, sej, fino mi je, da mi je nekdo tudi vizualno všeč ali pa kot. Ampak kdaj bom pa res v ljubezni do njega? Takrat, ko bom znal spoštovati njegove napake, njegove pomankljivosti, moje pomankljivosti. Torej, takrat pride ta ljubezen ven, ne? Ko vse te tole malo grdoj bom rekel, nesnagico odstranimo, takrat smo v stanju ljubezni. Ne? Ampak tudi nesnagico moramo na en način razumeti in jo pravilno umestiti, da zaznamo tisto ljubezen. Ne? Tako da spet ne pljuvam po zaljubljenosti. Jaz celo želim, da bi bil vsak od nas kdaj fajn zaljubljen, pa ne samo v osebnem odnosu do nekoga, do marsičesa. Ne? In potem, ko pa to malo zmanjšamo, tale pomen in pridemo tja, tako da bi rekel vse ti termini, neutralnost, mir, sreča, ampak sreča, neushičenost in to... Ljubezen, da je to na en način sopomenka, ne, morda z malo različnih koncov, tako da tu je tista res prava vibracija ljubezni, ki verjamem, da tudi na en način v svetu obstaja, ne, in ne znam jo opisati, niti spet ne stremim s temo, se vse eno, ne. Tako da fino se te stvari spraševati, ne, kaj to res je, ampak spet, da ne, kakor če malo karikiram, doktoriram iz tega. Ne? Če bom za to porabil 20 let, verjetno poznaš ono zgodbico, ne? Ki se sreča ta dva meniha na robu reke. Ne? In ta prvi pravi, ja, kako bova prišla čez? In pravi eden, ja, jaz bom zmeditiral, ne? Sem že toliko čas, ne? In zmeditira in gre čez reko, ne? Odlebdi čez reko. Ne? Ta drugi pa pravi, ja, jaz tega nisem znal, ne? Pa gre 500 metrov dol, najde čovnarja in gre čez, ne, se najde ta na drugi strani, ne, spet taka polarna zgodba, ampak zgovorna, ne, se najde ta na drugi strani, ne, pravi, ne, ti si pa kar zmeditiral, pa šel čez, ne, in ko se pogovarjata nekaj časa, pa pogruntata, ne, eden je na to zgodbo meditiral 20-30 let, pa šel do tega stanja, drugi pa porabo en naučič, da se je s čovnarjem prepeljal čez reko, ne, torej, spet jaz ne bi se vprašal, kdo je imel bolj prav od teh dveh. Ne? Oba sta se odločila vsak za svojo pot. Ne? Samo eden je porabil pol minute in en naučič, da je prišel čez reko, drugi pa meditiral 30 let, da je prišel do tega in se zapeljal čez. Ne? Ok, oboje je v redu, ne? Oboje je neka izkušnja. Ja, oboje je privedel do istega cilja. Da. Ja. Kako si pa, če gremo na knjigo, ne? Jaz sem zasledil, da si 4 mesece si bil pastir. Aha. Ful mi je zanimivo, ker sem zdaj trenutno v nekem takem življenjskem obdobju, malo sem, prenehal sem z nekim poslovnim sodelovanjem, malo bolj imam odprte dneve, ne, pa tudi pišem neko zadevo, ne, ki mi bo vzela verjetno veliko časa in se poigravam s to mislijo, da grem nekam.
kjer je narava verjetno, da ima mir, nekaj časa. No. Zanima me malo tvoja izkušnja, kako si do tega prišel, da si bil pastir. Polko bom šel ven, pozabi, kar ti bom povedal, ker je fina izkušnja. Ne? Ena izmed stvari, jaz sem sicer zvedel za to možnost pastirjevanja že eno leto prej, pa potem se nismo ujeli, pa tako dalje, pa sem začel vmes pisati knjigo. In ko je spet se zgodila ta ponudba, da grem za pastirja, se rekel, fino ne, v miru bom, idiličnost in vse druge stvari. Krasna, krasno okolje za pisanje knjige in sem vzel računalnik sabo. Vedel sem, da je fotovoltaika gor itd. itd. Tako da, eden od razlogov je bil tudi umik v mir, v nek zunanji mir, zato da bom tudi lažje najdel svoj mir in da bom tudi pisal knjigo. Na planini sem pisal skoraj da nič. Najprej sem imel težave s fotovoltaiko. To je bila velika planina. Ne, to je na italijanski meji, nekako nad Kobaridom gor, Sožiška planina, bil sem sam na njej 4 mesece, malo več, malo manj tam nekje. No in eden od razlogov je bil, da bom pisal knjigo, ne? Kot sem že omenil. In kar vse okoliščine na en način niso bile naklonjene temu. Ne? In en... Pa čeprav sem se poskušal potruditi, pa smo urejali z fotovoltaiko in vse živo, ne? Pa kar ni šlo in tako dalje. Tako da na planini sem v končni fazi zadnji dneve, preden sem šel, sem si pa rekel, glej, to je bil eden od razlogov, ga bom vsaj in toliko materializiral, da bom nekaj napisal. Ne? In ko sem prišel domov, sem si mogoče celo rekel, skor da malo samo obtožuje, če lahko bi kaj več naredil gor. Ne? Imel si mir, imel si. Pravzaprav, kasne smo tudi to fotovoltaiko uredili, da bi lahko delal. In tako naprej. In sem pravzaprav precej kasneje prišel do tega zaključka, da bilo super, da nisem pisal gor. Ko sem prišel domov, mi pa letelo izpod prstov. Jaz sem se včasih spraševal, odkot mi vse to. In še zdaj se včasih vprašam, odprem knjigo, pa kaj preberem, pa si rečem tako malo samo všečno. A to si napisal, ne. In mi je fajn. In tudi razumem, na en način niti nisem jaz to pisal. Ne? To sem dobil vibracijo, navdih, kakorkoli temu rečemo, in sem to materializiral. Zdaj sem malo na dolgo razložil, skratka, ko sem bil na planini. Ne? To mi je bila silna izkušnja. Jaz ne zagovarjam, da je dobro delati cel dan, ne? Ampak da si vzameš čas tudi zase. Kaj se mi je zgodilo na planini? Vstajal sem ob 4 zjutraj, pa ni bilo potrebno. In sem cel dan bil v movingu, cel dan sem nekaj počel, ne. Sem vrtnaru, sem poskrbil za vodo, za živali, stalno sem nekaj počel, ne. Sem čisto hiško, ki je bila v malo slabem stanju, ta planšarija. Če se zdaj vprašam, skoraj da mi je malo čudno, kaj vse sem počel toliko časa. Se ni bilo to vedno, mogoče prvi mesec, še malo bolj intenzivno, tudi družina prišla k meni na obisk, so bili gor, pa sem želel urediti stvari, pa sem vrt uredil, pa en kup stvari, ne. Ampak sem prišel do zelo zanimive izkušnje. Užival sem, jaz sem bil poln energije. Po 12-14 urah dela na dan sem bil poln energije. In to z dneva v dan, pa sem se vprašal, čak, kdaj se bom skuril, ne. In sem padel nek mode noter, ki sem ga res živel, ne. In tako da po eni strani mi je ta mir planine in to mi je prinesel zelo dosti, bil sem sam sabo, bil sem zase odgovoren in tako naprej in za svoje, ne, za najbolj fizične stvari od svoje prehrane, zato sem imel vrt in zato, ker mi je bilo lepo delati z njim in za vse druge zgodbe, ni bilo vseh teh motečih okoliščin, jaz sem jih ustvarjal, ne, čeprav je bilo marsikaj, ali ni bilo fotovoltaike, lalala. Neurja so me skor da odpihala z planine, ne. Ko sem gledal ono vodo, ki je letela z hriba dol, sem rekel, zdaj, ali bom v strahu in me bo resel kakšna skala in voda odnesla, ker je bilo res noro, pa bom živel v tem, ne. Ni šlo na prvo žogo, ampak po nekem času sem pa res gledal ven in sem živel. In še zdaj, ko dežuje, mi je to tak prijeten feeling, ki mi je asociira na vse to. Tako da, vprašanje, a je tu mir ali ne, zato da bom nekaj ustvarjal, vsekakor ja, ne. Zdaj, če se bo to zgodilo tisti trenutek, ali ne, ne vemo in tem je čar, lahko bi bil tudi, morda tudi to prava pot, da sem malo bolj discipliniran in si rečem, ja, tudi to bom naredil, ne, in si naredim nek
tajming, ki se ga ne bom držal kot pijanc plota in bo tudi šlo. Tako da na en način jaz zdaj ne poveličujem to, kar se mi je zgodilo in da sem relativno malo pisal gor in da mi je potem doma to letelo iz mene. Je bil to eden izmed načinov in lahko rečem samo ja, zelo sem hvaležen za to izkušnjo, kakorkoli že, jaz sem kaj napisal gor ali ne, sem to sprejel. In lahko mogoče celo tudi, če hočem iz čisto materialne plati gledati. Ja, gor sem bil zelo ustvarjalen, ja, gor sem pisal knjigo, nisem pisal na računalniku, ampak nekje drugje. In ko sem prišel domov, sem bil toliko fluiden, da res je kar letelo iz mene na momente, sem moral stati pa reči, ne morem napisati 6-8 strani na dan, ker je to že čudno. 6-8? 6 ali pa 8 včasih na dan, kar je zapisanje razmeroma dost. Se je zgodil pa naslednji dan, ko nisem nič napisal. Ne? In sem šel spet kam? Ja, v naravo. Ne? In tudi zdaj te dneve sem celo malo na Facebooku, ga včeraj prečeraj, ne malo sem na Facebooku, ne, in internetu, manj kot bi si mogoče celo želel, ker ima neke smisle in tudi nesmisle. Tako da sem napisal, da v naravi res lahko zaznamo ta mir, ne? Ampak če pa postanem na en način zasvojen od tega in ga iščem samo v naravi, ne? Ja, ga bom že skoraj malo težko najdu v meni, ne? In ravno v tem je keč, ne? Grem v naravo, se sprostim, se umirim, da pridem v domov neko bolj turbulentno okolje in ej, takrat si faca, takrat najdi svoj mir noter, ne? Tako da je bilo fino, da sem šel tja, ne, da sem ozavestil malo res, ki je moj mir in ko sem prišel domov, da znam poiskati to drobno stikalce, ne, se ne gre vedno, ampak delaš ta shift lahko relativno hitro, ko pazim tok misli, opazim, ne da sem grob do njega, puh, izpuhti, ne. Ko malo solidno pomeditiram zjutraj z zadevami, ki sem jih ozavestil nekje v naravi, gre bistveno lažje, ne. Tako da zame, če mogoče si kar sam zastavil vprašanje, že ki sem prišel do tega, kaj je so naravno življenje ali pa naravno življenje, ne. Sveda je v stiku z naravo in v odnosu do narave. Pa v končni fazi je odnos do mene, ne. In ko imam jaz to urejeno, ga imam tudi do narave, se sploh ni treba ukvarjati z naravo, ne. Ker ko razumem sebe, ko sem spoštljiv do sebe, najdem ta svoj mir, a bom šel popovdan pa rit z največjimi buldožeri po naravi, verjetno, da ne, ne. Tako da jaz mislim, da tukaj tudi to naše civilizacijsko vprašanje, v knjigi se tudi malo pozafrkavamo po podnebnih spremembah in to. Ja, zelo smiselno je, da jih opazimo. Ampak če se ukvarjamo samo s podnebnimi spremembami, se ukvarjamo s podnebnimi spremembami, ne z našim odnosom, ali pa dobro, mogoče se celo z našim odnosom, ampak se pa ne ukvarjam z mojim mirom. Ko se pokvarjam z mojim mirom, se mi ne bo treba ukvarjati s podnebnimi spremembami in z škodo naravi, ker je ne bom počel. Ja, verjetno tako, kot v zdravstvu, ne? Lahko se ukvarjaš s simptomi, lahko se pa ukvarjaš z saj tako misliš, a ne primarnim vzrokom ali pa bolj večjim vzrokom, kot kar sam simptom v bistvu zmanjšaš. Ne? Ja, super primer, super paralela in tako ljudje zelo pogosto ukvarjamo. Ne? Zdravstvo s čem se ukvarja? A se z zdravjem? Ne, z boleznimi se ukvarja, ne, z zdravljenjem bolezni. Hvala Bogu so se zadnja leta, desetletja začeli ukvarjati tudi z preventivo, ne. Pustimo na kakšen način, ampak vsaj lotili so se. Ne. Nekoč je bilo pa, če malo karikiram, zelo pogosto mi je cel sistem res fokusiran na bolezni. Ne. In morda, če se bomo malo pozafrkavali, pa ne me vzeti resno, da bi rekli zdravnikom kako drugače, ne, pa ministrstvu za zdravstvo bi rekli ministrstvo za odpravljanje bolezni, ker je dejansko ta trenutek bolj to. Ne. Ja, jaz se bojim, da je v nekaterih aspektih celo bolj odpravljanje simptomov. Ne? Ja, točno to. Ker če gledamo recimo en primer iz Amerike, ne, to sem že pred leti slišal, ne, da imajo v bistvu tableto, ki jo kupiš takrat, ko se ti prenaješ. Ne. Med prazniki se prenaješ in posledica tega, da si preveč hrane količinsko zaužil ali pa nezdrave hrane, je, da te želodec boli. Ne. In ta bolečina
nekako, če jo si sposoben videti, je v bistvu signal telesa, ki ti je povedal, ej, te akcije ne, niso bile tako optimalne, ni nič narobe z njimi, ampak to je posledica. Pa. Ja. Bolel te bo, to vodi pa v bolj nezdravo telo. Ne. In kaj smo mi, ljudje, ne, smo tako res genialni, ne, smo v bistvu namesto, da bi šli ta vzrok gledati, pa videti, zakaj sploh se zakaj sem se prenajedil, kaj mi res daje ta hrana, nisem v redu, tralala, ne. Mi v bistvu tableto zaužijemo, ki to bolečino odmakne stran. Ne. In s tem se bolj stran pomikamo od reševanja tega problema. Ne. Ali pa zdaj, ne vem, če si videl, je zdaj neka taka popularno zdravilo v Ameriki za hujšanje. A to si kaj si videl? Mas mi zdi, da je. Kaj te zvezdnice, zdaj to... Konkretno ne vem, mislim, da je bilo pa že kar nekaj. Ja? Ampak ta je zelo učinkovito, ker ima stranski učinek dejansko zmanjšati apetit, plus več porabiš. Ne? Ja. In zdaj je to neko tako revolucionarno zdravilo, ki bo pomagal družbi pri temu problemu, ki ga ima. Ne? Ampak tako razmišljam, ne? To je... to je recimo otrok vidi lahko, da ni najbolj optimalna pota. Ne? Ja. Če je res glavni motiv, da rešiš problem, ne? v korenini. Ne? Ja, se strinjam. Čeprav bi rekel, po eni strani, mogoče, ne, ko si res v hudi krizi, celo rabiš nekaj takega, ne, in mogoče, ne bom rekel, posluži se, kdo pa sem, da bom rekel, dej se ali pa ne se, ne. Ko smo v neki hudi krizi, je smiselno to poflikati na hitro, ne. Pa ja, se umakneš nazaj, ne, in pogledaš celo zgodbo, ne, pogledaš razloge, simptome in vse te stvari, in ko se začneš na en pravi, prijazen, umirjen način ukvarjati, s tem boš dobil tudi navdih, ne? Kako? In tako da naj način je z globokim spoštovanjem do zdravnikov in do stvari, ki jih počnejo, ampak kdo je največji zdravnik? Se vsak od nas ve, ne? Ja, jaz sam, ne? Torej, če se zatečem, ko je neka huda kriza nekomu, in one simptome in vse te stvari malo posaniram, ja, je to za spoštovati. Pa bom pa prišel domov, ne, in bom dejmo reč celo zdravo ali pa celo shujšal ali karkoli že. Takrat je res pravi moment. Ne. Nisem takrat na cilju, takrat sem šel stopil na štart. Ne. Ja, ampak te hitre rešitve lahko onemogočajo to refleksijo, ker ti navidezno odpravi problem. Ja, ja. In misliš, aha, zdaj sem zaključil, ne? Problema ni več, ne? In potem spet pridem v njega, ja. Ampak jaz sem se zdaj naučil, da je rešitev, saj za nekaj časa, tista stvar, ja. V bistvu pa ni bila, ne? In v bistvu tukaj mi ta stvar me celo oddaljuje od zares reševanja težave, ne? Ja. Glej, spet, se strinjam, ne? Ampak spet smo vedno tam, ne, zato zdaj se igram malo hudičog odvetnika, jaz govorim vedno, ja, seveda, posveti se vsem tem usporednim zadevam in tismo, kar res šteje. Ampak takrat, ko smo res na tleh, rabimo nekaj, ne, in pa makar jaz alkohola skor da ne pijem več, ne, ker sem videl, da mi bistveno bolj škodi, kot pa koristi, ampak lej, če sem bil pa res na tleh, ne, in me eno pivce sprosti, ja, pa spi ga, dete božje, ne, pol razmisli, ne, naslednji dan, jaz bom imel malo mačka, smo po enem pivu mačka, ne, zjutri, in sem globoko hvaležen temu, ne, zato ker vem, kaj je naredilo mojemu telesu, ne, ampak celo se ob res redkih prilikah se odločim zvečer, da bom spil eno pivo, ne. In tako da se zavedam, kaj sem naredil, se zavedam tudi posledic, ne, in potem naslednji dan lahko tudi trezno pomislim, a bo zdaj postala to moja praksa, ne, in bom ne eno pivo na 3 tedne, ampak bom eno pivo vsake 2 uri, pa bom skozi sproščen. Ja, nekaj časa boš sproščen, ne, kaj si s tem naredil, pa drugo. Tako da mogoče celo fino, da pridemo do vseh teh zgodb, ne, in da pademo v ekstrem, ne, in kakor sem že prej rekel, da pravzaprav, da se zavedam, ko sem nekaj naredil, da sem pravzaprav ne, da sem prišel na cilj, da sem to odpravil, ampak da sem stopil na štart, ne. In si rečem, glej, sem posaniral, ne, malo sem se postavil na noge
In zdaj je pravi trenutek, da se posvetim sebi. Ne? Tako da jaz nisem pristaš, da bomo zdaj čisto vse stvari skenslali, ki so nam ponujene. Ne? Ampak da se jih zelo, zelo smiselno lotevamo. Ne? In če bom mal karikiral, ne, od vseh stvari, ki so nam jih ponujene, jih pa morda eno promilo res občasno naredimo, zaužijemo karkoli že, zato, da bom si pomagal, da si bom ozavestil in tretjič bom ponovil zato, da bom stopil na štart takrat. Ne. Tako da celo v permakulturi je ena izmed stvari, jaz sem leta nazaj bil celo na enem intenzivnem 10-dnevnem tečaju permakulture. Ja, lahko malo opišeš, kaj to je. Permakultura pomeni permanentna kultura, ne? Se pravi povezovanje vseh sfer v neko zgodbo. Jaz sicer zdaj govorim po domače, sej tudi če odgooglamo permaculture ali pa permakultura je ogromno napisano o tem. To so praktično vsi segmenti, ki ustvarjajo neko naše odnos do vseh stvari, po domače rečeno. Zdaj nisem povedal dobre definicije, ker ena izmed najlepših hecov permakulture je ravno to, da nima definicij, ne? In da nima konkretnih napotkov. Je pa recimo alternativa tudi pri pridelovanju hrane, pri bolj prijaznem pridelovanju hrane, manj ali pa nič monokultur, drugačne kmetovanje brez umetnih gnojil, ampak z drugimi in ravno zato sem zdaj to omenil, ker mi enkrat nekdo rekel, pa zdaj mi bojo permakulturniki za ušesa, največji poznavalci. Ampak en velik učitelj permakulture je rekel, ne, v permakulturi se ne uporablja umetnih gnojil, ne, ampak so drugi dosti bolj prijazni in učinkoviti, pazi, učinkoviti načini. Ne. Ampak nekdo je enkrat rekel, ja pa hudič, če vidiš, da ti prav nič ni zraslo tam, ne, pa sem na en turbo zbita tla. Pa pejdi in vrži malo umetnega gnojila, mene mal kap zadela, človek iz permakulture mi je to rekel, ne, in večina se verjetno niti ne bi strinjala z njim. Pa jaz sem poskušal razumeti ravno to njegovo sporočilo. Ja, če pa prav ne gre drugače, naredi to, ampak ni pa rekel, jaz zdaj pa pejdi tja pa vsake pol leta meči umetno gnojilo, pa ki bolj mislil verjetno, pa vrži enkrat, pa bo nekaj malega zraslo tam in takrat si na štartu, takrat se začni s tem ukvarjati. Ne, ne pa zdaj, da boš naslednjih 50 let to zemljo uničeval z umetnimi gnojili in jo boš toliko izčrpal in ubil do konca, da jih boš rabil še več ali pa boš moral nekaj drugega narediti, ni približno nimel tega v mislih. Ampak en simptome, ki je odpravo, da mu reči, če gledamo to našo bolezen, ne, mal je pomagal tistemu okolju z razmeroma malo energije, ne, ker dosti krat, zakaj se permakultura ne prime, ravno zato, ker v štartu potrebuješ malo več energije, da si nekaj naredil. In tudi ne bo takoj viden rezultat, kot če vržeš ti umetno gnojilo, bo že čez 3 tedne bo vse noro rastlo, ne. In pesticide in herbicide, se bo jo, vse krasno, pa se boš vprašal, pa zakaj tega ne bi delil zdaj celo življenje, ne? Tako da, zdaj sem malo zajadro, ampak upam, da sem vseeno povedal te okoliščine, ne? Tako da včasih tudi do naših, če rečemo temu, duhovnih dimenzij, ne? Ni potrebno zdaj preko vseh bolečin, pa preko ne vem česa vsega, lahko tudi malo neglih krajšencev beremo, ker krajšence so ponovadi daljšence potem, ne? Ampak na en način, drugače zajadramo v to. Ne? Tako da s temi vprašanji želim v knjigi zbujati, ne? Naše misli, naš odnos. Ja, ne, absolutno drži, da ima vsaka stvar svoj čas in prostor. Ampak je potrebno zavedanje, da vedmo, kdaj več ni mogoče čas za to stvar, ne. Yeah. Ampak ja, vse ima svoj, ja, čas in prostor. No. Yeah. Imam še eno vprašanje za tebe, ki ga je postavil prejšen gost. Aha. Okay. Prejšen gost je bil dr. Vlado Stanovski, to je redni profesor na Fakulteti za računalništvo. Aha. In prodekan za gospodarstvo. Upam, da sem pravilno opisal, ker imam v spominu, nimam zapisan. Ne?
Ni vedel, kdo bo moj naslednji gost in je postavil neko splošno vprašanje, ne, ki se glasi, če si lahko oziroma kako si predstavljaš učinek naših misli v povezavi s tehnologijo oziroma tehnologijami. Wow, hvala za to vprašanje. Veliko so se pogovarjala o umetni inteligenci, razvoju, ki prihaja, ne, zdaj se ogromno dogaja, ne, zdaj je neka renesansa tega, ne, in pogovarjala sva se o implikacijah na človeštvo, zaradi tehnologije na splošno. Čez dva tedna bo imel delavnico na srednji tehniški šoli pri nas na temo zdravje, tehnologija in podobne zadeve. In sem že počasi začel sestavljati to delavnico, seveda jim bom predstavil stvari, ki jih bolj ali manj na vseh delavnicah, se pravi nek naš odnos do narave, sonaravnega življenja, sonaravni način gradnje, energije in vseh teh stvari. Pa poskušam ravno ta vprašanja odpirati. Ne? In jaz sem na en način pristaš tehnologij, se nam pomaga, sediš, tukaj imava mikrofon, imava internet, kaj bom zdaj spljuval? Z avtom. Tako, z avtom, pršel. Priznam, z ženo sta sama prišla gor, ne, ni glih najbolj korektno, ne, do okolja in tako dalje. Ampak tehnologijo imam zelo rad, ker nam lahko olajša življenje. Če se bom jaz odločil, da mi ga olajša, lahko pa mi ga zakomplicira in uniči, ne, in to ena in ista tehnologija. Ne? Če pogledamo internet, lahko krasna zadeva, lahko ga uporabimo za nekaj super. Mi dva so se povezala, recimo. Ne? Tako. Drugače bi težje. Tako, precej težje. Po drugi strani, pa tudi vemo, kaj prinaša. Ne? Ampak to ena in ista zadeva. Kaj bomo s tem mi naredili, je pa naše vprašanje. Je pa spet res, da so določene stvari, kjer pa gre tehnologija mogoče tudi malo čez rob, ne? In se že igra Boga. Ne? Tako da jaz bi bil pri teh tehnologijah zelo previden. Ne? In to govorim, to ne govorim samo o nekih sofisticiranih, jaz bi rekel že o tehnologijah umetnih gnojil. Jaz se na začetku vidimo, da funkcionira, pa zakaj tega ne bi delili v nedogled, ne? Da pridemo čez 200 let nazaj, pa pogledamo to zemljo, ki smo jo, ma ne, ni potrebno 200 let, ne, bomo videli, kaj smo z nje naredili z umetnim gnojilom, pa herbicidi, pesticidi. Kaj bomo pa šele naredili z umetnimi inteligencami in s podobnimi stvarmi, ne? Kratkoročne skušnjave so velike. Ja, in dajmo reči, že če se res kvalitetno vprašamo, čemu to služi, smo naredili že dosti. Ne? Če je odgovor, ampak to mora biti iskreni odgovori, če je to odgovor, da je to v veliki meri za mojo lastno samopromocijo, da je to odgovor v tem, da bom jaz krasno zaslužil, ne glede na posledice. Pa pazi, to si malo težko odgovoriti, ker ljudje, ko se nečesa lotimo, se znamo zelo lepo prepričati, da je to nekaj dobrega, ne? Namreč, kako se lahko o neki zadevi, ki je mogoče za me zelo lahko razvidna, kako so lahko tako zelo različna mnenja? Jaz celo rečem, oboji imajo prav. Ne? In torej, jaz bi rekel, v tem dialogu, ne, tudi zanimivi so bili ti dialogi okrog COVID-a, cepiv in vsega tega, ne, namirno ne bom povedal mojega stališča, da ne bi koga kontaminiral, ampak jaz sem od samega začetka govoril, dejmo se slišati. Vsi imajo prav, ki to govorijo. Se absolutno strinjam. Ne bi se mogel bolj strinjati. Tako. In ko stopimo na eno tako stališče, ne, smo tudi do vseh teh umetnih inteligenc, vseh teh stvari, jih lahko pogledamo malo iz distance, ne, in se zelo iskreno vprašamo, kam bo to pripeljalo. Ne. Poglejmo, kam so pripeljale različne tehnologije. Ne. Ljudem, ki so se ukvarjali z razbijanjem atomov, so res mislili, da je nekaj dobrega, ne, se je zgodila atomska bomba. Ja. In tako da je vedno... Sem tudi tam ne veva, je dobro, ja. Ne slabo, ne? Ja. Ker jaz poznam zelo dobre argumente za dobro te tehnologije, ne? Ja. Mogoče je celo preprečila
tretjo svetovno vojno. Ne? Mogoče. Lažje bi šlo iti v nov spopad med ZDA pa Sovjetsko zvezo, če ne bi bilo atomske bombe na zemlji. Ne? Ker bi bili vsaj začetku manjši, manjše tveganje, ne? Manjši ko bi rekel, strošek. Ne? Takrat smo pa vsi vedeli, oziroma so vedeli, ne, mene ni bilo še, da če to začnejo, je zelo velika verjetnost, da je konec, ne, za vse, za obe strani. Ne. Mogoče je ta tehnologija rešila iz umrtje. Lej, zelo zanimiv pogled, ki drži. Vse te zgodbe držijo, ne? In zato se je fino, ko se jih lotevamo, približno predvideti, kaj s tem delamo. Absolutno ne moramo vedeti, kam bo to pripeljalo. Ko začnemo nekaj tako raziskovati, se ne vemo, kam bomo prišli. Ne? Pri vseh teh zadevah ne vemo, kam bomo prišli. Ne? Tudi jaz, ko prebiram namerno, ko prebiram, kaj vem, Teslo, pa Einsteina niti nisem toliko. In pa pri kakšni zadevi se lahko globoko strinjam z njim, pri kakšni drugi, ko pa napiše, da je, naprimer, da bi osvetlil zemljo in tako naprej, se pa verjetno malo teži. Ampak ne gre se za to, se jaz strinjam ali ne, ne? Ampak da razmišljamo, kam zadeva pripelje. Ne? In če nismo ravno popolnoma prepričani, da res vemo, kam gre, ne? Vsa ta genski inženjerik in to, jaz spet se ne bi postavil na pozicijo, da sem absolutno proti. Imam pa velike pomisleke, ker nekam bo pripeljal genski inženjering. To ni taka nevarnost. Kam ga bomo mi pripeljali? Ne? Naša požrešnost, naši čudni tokovi misli, ali kakorkoli, strahovi, vse te žive zadeve, kam bo to pripeljali? In če je odgovor, da je kar neki možnosti, da bomo s tem zaprčkali zadevo, jo raj pustimo pri miru, ne? Tako da, ampak to ne pomeni, da imamo zdaj čisto vse pustiti primerom, pemo nazaj v kameno dobo. Se verjetno, če ne bi nekdo eksperimentiral z vsem možnim, ne bi prišli do tega. Ne? Čeprav spet dobro vprašanje, smo si z vsem tem olajšali življenje ali smo si ga zakomplicirali. Ne? Ampak to je spet subjektiven odgovor. Tako da, ki je pravilen? Ja, vsi so pravilni, ne? Taki in drugačni. Tako da okrog vseh teh stvari... morda, če bi si rekli res to, kar sem že omenil, če se vprašamo, izhajamo iz etike, nam bo lažje, ne? Ker potem ne bomo izhajali iz biznisa, iz potreb, iz vsega živga. Ne? Pa kako bomo postavili etiko na prvo mesto, bo vsa ta vprašanja lažja. Ne? Celo tudi pravnikom, ne? Če bi bila absolutna etika na prvem mestu, se sploh ne bi rabili zakonodaje. Ne? To je dejstvo. Ne? Yeah. Tako da, ko gremo v to in res, ko začutimo ta spet mir v sebi, ljubezen, odnos, vse te zadeve, se nam sploh ne bo treba spraševati. Verjetno niti ne bomo čutili tako velike potrebe, da bi se z vsem tem ukvarjali. Ne? Tako da ni absolutnih odgovorov na take teme, ampak vprašanja so pa odlična. Ne? In tudi skozi to vprašanje lahko ozavestimo tudi marski izraven. Ne samo odnos do neke prihajajoče tehnike, ampak odnos do sebe. Vse to je eno in isto. Ne? In če nam, evo, ko si prej lepo rekel, neka zelo možna velika škoda je mogoče celo povzročila mir, ja, kdo bi bil, da bi sploh sodil naprej? Tako da to pomeni, ko o tem razmišljamo, ne da sodim, ampak razmišljam na glas. Ne? Tudi prej, ko sem omenil atomsko bombo, zelo lahko jo samo obsojati, koliko škode naredili, ampak si odprl krasno vprašanje, ki drži. Ne? Tako da že brez nega obsojanja in tega smo naredili dosti. In res, ko se z vsemi temi vprašanji poglobimo vase, ba ej, tako simpel je to življenje, da bomo verjetno prišli tako daleč, da ne bo potrebe potem, ne? Niti po razmišljanju več o, ne vem, vse mogoče visoki tehnologiji ali čemarkoli že, ker bomo v stanju miru. In bi se vprašal, spet če karikiram, tudi jaz bi šel malo po vesolju se zapeljati, pa šel na Luno, pa na Mars, pa ne vem kaj.
Pa ko sem v mojem absolutnem miru, sem že tam celo, lahko se teletransportiram. Karkoli od takega. Ne? Odgovori so zelo preprosti. Ne? Sem do tega moramo priti in torej skozi vse te zgodbe se da priti nazaj k sebi. Ne? In tako da super vprašanje. No? Deva zdaj tako narediti, da v bistvu tole knjigo si ti men poklonil, ki je tudi podpisana. Jaz bom eno še knjigo kupil, pa jo bova dala nekomu, ki posluša. Zdaj okay. Pa tako, dala jo bova po nekem principu, a ne, jaz lahko predlagam en princip. Ti bi itak zastavil neko vprašanje za mojega naslednjega gosta, ne? Tako, ka si ga dubil. Yeah. Pa lahko to isto vprašanje še plasirava ljudem v komentarje. Pa izmed vseh, ki bojo odgovorili, bomo naključno zbrali enega, kamu bom jaz to knjigo poslal. A bi ti bilo to v redu? Glej, ja, spet zelo mi je blizu to, ker po eni strani, da tudi mi dva deliva energijo, tudi materialni vidik delitve naše energije, ne sem naš mentalni, srčni, ali karkoli že, materialni svet je pomemben, ne? Kdor govori, da dajmo se umakniti popolnoma v duhovni svet, so vprašam, okay, kaj boš pa s tvojim telesom, ne, pol, kaj? Tako da, tudi noter, ko se dva pogovarjata, si rečeta, za naju ni duhovnosti in ni materialnega sveta, ampak je eno. Ne? Pa smo spet en izmed pomenk tega. Tako da kaj, a ne bi jaz zdaj zastavil eno vprašanje? Za gosta, primarno, gosta. Ampak ga bova še uporabila za poslušalce, če ti je v redu tako. Ja, mi je. Lahko sta pa tudi različna. Aha. Če želiš kaj od ljudi, a ne, da mal potipaš, a ne, kako ljudje razmišljajo, imaš tukaj priložnost. Ne? Glej, pa dejmo tako reč. Kaj lahko vsak izmed nas naredi na individualnem nivoju in potem še na našem skupnostnem nivoju, da nam bo lažje, lepše, da bomo živeli prijaznejše življenje. Tako da, in tudi to bi še takoj dodal, bom malo sugeriral, odgovor. Vsi odgovori so pravilni, ne? Ker vsak od nas ta trenutek, to, kar misli, misli s polno odgovornostjo na en način in z vsem dobrim namenom. Ne? Tako da so recimo vsi odgovori pravilni, ampak, kot si lepo rekel, zanimivo bo videti, kam nas peljajo ti tokovi misli in kredestvo pa je, da moramo početi, ne? Zelo moramo početi. Ne? Pa ne v strahu, jaz sem to knjigo napisal v takem prijaznem tonu, pa dejstvo je, da smo vseeno na neki prekretnici in smo res odgovorni, da vlečemo poteze. Ni to sem neka flosko. Jaz ne bi zdaj ugibil, koliko časa še imamo. Ni približno, ne, nič v strahu, delimo stvari iz veselja. Torej, če ponovim še enkrat, kaj izmed nas lahko vsak izmed nas naredi smiselnega, da nam bo lepše in kje se lahko tudi najdemo potem v nekem skupnostnem povezovanju. Čudovito. Hvala, Aleksandar. No? Bilo mi je v veselje s tabo govoriti. Tako da res bi se ti rad zahvalil za vse, kar delaš. A ne? Vse, kar si delal, pa vse, kar boš še delal. A ne? Tako da se mi zdi, da je tudi delovanje pomembno, a ne samo ta, veliko so govorilo o miru, a ne? Ampak delovanje, dobro delovanje je pomembno. Ne? In ti to zagotovo delaš, no? Tako da hvala ti v imenu vseh nas. No? Lej, Klemen, hvala tako za povabilo, pa tudi za to, kar ti delaš, ker če ti tega ne bi delal, tudi jaz ne bi mogel zdaj tega delati, tako da glej, vsi smo povezani, definitivno, ne? In tale mir niti ne pomeni, da se samo usedem nekje, pa samo v miru. Ne? Ampak tudi mirno delovanje, mirna aktivnost. Ne? In to spet ne pomeni, da sem samo tako, kakor v nirvani pa vlečem neke poteze. Niti ne. Ne? Tudi na fizičnem nivoju. Tako da, lej,
super, da pošiljamo te vibracije v svet, tako individualno, tako jaz sam, kot ti sam, kot oba skupaj in tudi vsi, ki naju poslušajo, gledajo in tako dalje, torej se vidiš, da smo že povezani in tako da tudi tebi velika hvala za tvoje signale v prostor. Prosim, hvala ti.